lângă tebe, jură tu că o bandă bușeve ce pulca, că sunt doar să zici în adică tu cu creblu, am pa cu ganul energia, e tot o vajnă să mă faină, please. Kaj vam od tega največ pomeni? Snemanje singla ali nastop v živo na Lampiončkih in festivalu Lenta? Men definitivno nastop v živo, ker denarno nagrado si bom prisvojil. Ampak v glavnem, promocija definitivno. Če ne vemo, če bomo dober. Dobro. Ne, vsekakor nastop v živo. To je da promocija, pa da nas nov folk sliš. Pa žurka. Ja, pa žurka, valjda žurka. Pa po špilu se ga lahko. No, ej. Snemanje singla, kaj pa recimo, če bi vam ponudili snemanje albuma celotnega? Imate dovolj materijala? Absolutno. Tudi to planiramo, zdaj le konc poletja, v jeseni se lahko pričakuje plata naša. Bi bili pripravljeni posneti album izključno na vinilu? Ne. Zato, ker problem je, da je že vse internet, pa vsa ta prodaja prek interneta, pa in podobne stvari toliko porastu, da izključno v vinilki ne, no. Daj jo malo, nekaj. Ne to meni delati, res. Folk him, daj sam se, tako da ga lahko. V glavnem, mi imamo namen za plato imamo namen narediti omejeno količino vinilnih plošč in mogoče kakšnih CD-jev v posebno izdajaš kakšnih CD-jev. To se, drugač bo, načeloma bo ne bi v digitalni obliki šlo, ampak omejena količina bo pa in vinilk in kakšnih posebnih CD-jev. In definitivno v privlačni podobi, za katero je združena Monika Topčar. Zato se pripravljam potem 14 dni pred nastopom, vsak dan najmanj 2 uri. Zjutri, zvečer. To je pomembno. Prehrana je pomembna, veš? Prehrana je zelo pomembna, ker zajtrk in večerja morate biti pravilno časovno usklajena, da se lahko telo navadi na izjemne napore, ki jih doživlja pri vrtenju tega težkega obroča. Pa veliko tekočine je potrebno. Za pevca je zelo pomemben, da se cel svet vrti okrog njega, se pravi, tudi kula po področju. To smo hoteli pokazati. Cel svet mora vrti. Absolutno. Ne zdi se vam, res smo skrenili iz teme. Kaj boste naredili najprej, če zmagate Show Rock 2013? Takoj potem, kaj boste naredili? Še bolj bom vadila obroč. Naučila si bom še dodatne trike. Da bom lahko na Lentu pokazala svoje sposobnosti. Ja, to je to.